da je vendarle obed, da nekako hoče napovedati, da s njegovim nastopom in z novo koalicijo se pa stvari za državo Slovenijo spreminjajo. Jaz pa mislim, da smo socialni demokrati ves čas opozarjali na to, da so razmere resne, ves čas smo pa hoteli tudi odpirati možnosti za izhod iz krize. Slišali smo, da naj bi bilo tudi nekaj plagijata od gospoda Pahorja v tem govoru, ne? No, jaz zdaj ne vem, na kaj mislite, ne? V retoričnem pogledu zagotovo ne more gospod Janša biti plagijat Boruta Pahorja, kar pa zadeva vsebino, pa ja. In če bi to izjavo, da so časi resni, niso pa izredni, in če bi jo slišala od Boruta Pahorja, bi me prepričala. Samo še to, gospod Jerovšek pa govori o tem, da je prezgodaj, da se poslanci med seboj ne pozdravljate. A vi pozdravljate vse zaenkrat? Veste kako, jaz sem že takole v malo zrelejših letih, da ne rečem kakšnih drugih, in sem dobro vzgojena in pričakujem, da me moški pozdravi vnaprej. Če me pa kdo pozdravi, mu pa odzdravim. Samo najprej me mora pozdraviti, imam pa kar slabe izkušnje s tem, kako je kultura pozdravljanja razvita v tej hiši. Aha, kako pa je potem z ženskami, katera prva pozdravi? Tista, ki pride v prostor, mora pozdraviti, ne? Tako pravijo pravila lepega vedenja. Vi se tega držite? Ja, jaz se po pravilu vedno držim manir. Še kakšno vsebinsko vprašanje v današnjem dnevu? Mogoče v bistvu vaš pogled na celo v bistvu konstruktivno vlogo, kot da boste v opoziciji lahko dejansko tudi izpostavljen. Kakšni so vaši pogledi na mogoče tudi sodelovanje, vsebinsko sodelovanje z vlado, ki bo verjetno danes tudi izglasovala? Poglejte, toliko izkušenj že imam, da vem, da z 52 glasovi lahko izglasujete karkoli hočete. Tudi tisto, s čimer jaz in moja stranka ne bo soglašala. Nikoli pa nismo socialni demokrati ravnali tako, da ne bi podprli predlogov, ki so bili v dobro ljudi in v dobro države ali ki so bili nujni. In zato, da vidiš potrebnost nekih ukrepov, ni treba imeti nobenega institucionaliziranega partnerstva, nobenega podpisane pogodbe ali česa takega. Ne? Mene to spominja na tiste čase, ko smo podpisovali predsedovanjem Slovenije svetu Evropske unije, da smo morali nek pakt o nenapadanju sklepati, pa ne vem, kaj še vse je bilo potrebno. Poglejte, kdor izvršuje tisto, kar je obljubil volivkam in volivcem, da bo ravnal v skupno dobro, potem mora tehtati vsebino, ne pa to, odkot je v ta vsebina prišla. Prosim. Hvala.